gospodje, ljubitelji rokometa. Second game, 2014 Men's Junior European Handball Championship qualification. Group 5. Second game, Slovenia and Finland. And applause. Right now, prihajajo reprezentanci Finske. Please welcome Team Finland. Sedaj pa gremo sedaj v dvorana, prihaja reprezentanca Slovenije! Najprej predstavimo ekipo Finske. Please represent Team of Finland. Number 1, številka 1, Albert Georgs. Številka 2, number 2, Sebastian Sakinen. Številka 4, number 4, Alex Lignel. Številka 5, number 5, Anton Lupala. Številka 6, number 6, Christopher Sjoblom. Številka 7, number 7, Roy Sirjala. Številka 8, number 8, Oskar Ut. Številka 9, number 9, Theo Westerlund. Številka 10, number 10, Anthony Helakovski. Številka 12, number 12, Kalle Alander. Številka 13, number 13, Filip Soderlund. Številka 14, number 14, Von Mullers Alexander. Številka 15, number 15, Albert Lindholm. Številka 16, number 16, Freddy Witterstrom. Številka 17, number 17, Fredrik Forbes. Številka 19, number 19, Oliver Hellander. Official A, Bertrand Kenneth. Official B, John Kolfast. And Official C, Kari Rusunen. Sedaj pa še reprezentanca Slovenije. Številka 4, number 4, Martin Sukolski. Številka 5, number 5, Nik Hegelman. Številka 6, number 6, Luka Kop. Številka 7, number 7, Jan Maro. Številka 8, number 8, Blaž Jan. Številka 9, Jan Jurecic. Številka 11, number 11, Grega Okeščen. Številka 12, number 12, Ur Kastilic. Številka 13, number 13, Žan Gerek. Številka 14, number 14, Bifel. Številka 15, number 15, Dylan Kolodrin. Številka 16, number 16, Jure Blažević. Številka 17, number 17, Adam Bratković. Številka 18, number 18, Tim Bogdanović Janko. I številka 19, number 19, Šoža.
Official A, trener Slavko Ivezic, official B, Klemen Luzar, official C, Rado Pantelic in official D, Marko Zanoška. Predstavljamo še sodnike, referee A, Ruth Gerac in referee B, Paul Gerac. Delegat Sven Ola Golin. Sedaj pa prosim, da ostanite, kajti prihaja himna Finske, the national anthem of Finland. Sedaj pa še himna Slovenije, the national anthem of Slovenija. Seveda se spodobje, da pred začetkom tekme povemo fair play pravila. Fair play announcement. Dear ladies and gentlemen, dear spectators, in the spirit of fairness and with respect to all athletes, officials, and referee, we kindly ask you, the spectators, to support your team and support you and to create the positive atmosphere for handball. Drage dame in gospodje, v interesu športa je da zagotovimo enake pogoje za igralce obeh moštev, igralne osebe in sodnike. Ko se vam vas navijete za svoje moštvo, navijanje naj bo verjetno. Hvala.
Kashmiri, number 4, Matic Subolesny. Yuri Blažević. Thank you.
Team Finland, number 8, Oscar Ut. Yellow card from Slovenia, number 13, Jan Jerek. Sakinen Ali Blažević.
Slovenia, 2 minutes suspension for Team Slovenia. Minuta 13, number 13, Jan Jerek. Good save, number 12, Kalle Alander. Zadete za Minsko, zadete igrali z 8, nabrali Oskar Ut. Minuta zbora na zahtevu domačega selektorja Slavka Ivezniča. Time out for Slovenija. Everybody, clap your hands. Queremos si roke. Everybody, queremos si skupaj. Ekipa Slovenije rabi vašo pomoč.
Suspension for 17 playing force. Zanim zapięcioność number 19, number 19, Oliver Helander.
Scendono Papa Braziliccia.
seat number 10, Anthony Kelakoski. Score for Finland, number 13, Philippe Sonalu. Romelu Carton, yellow card for Finland, number 13, Philippe Sonalu.
Zaczęty drugiego półczasa. Napadu są reprezentantki fińskie.
se ne retruca deci la 3 minuti kazni, penalty and 2-minute suspension for Slovenia, number 15, Tina Kodrin.
suspension for Slovenia. Number 11, question. Odlično završi. Score for Finland, number 5, Anton Lukala. Slovenia po Jugoslávii.
Ceremonia Sassuolo Vibrana Fagremo Central Roque Leopard Dance Turki Estonia come on Lucio Blanchard
danes tekma, končala je tudi druga tekma tega kvalifikacijskega turnirja. Slovenija, Finska, rezultat 25-20, Slovenija 25.